Pozdravljeni. Socialni demokrati smo sestavili svoje najboljše moštvo prve slovenske nogometne lige. Na vratih je Sorčan, Gorica, Milec, Maribor, Maruško, Mura, Trbanjak, Olimpija ter seveda Šturm iz Mure. Nadaljujemo s Sirkom iz Mure, Kronaveter, Maribor, Ibričić, Domžale, Vančas, Celje, Mlakar, Maribor, Zahovič, Maribor ter Retjen Velikonja, Gorica. Mi smo sestavili svojo ekipo, dali svoj glas, ti pa pojdi na volišče 26. maja in oddaj svojega. Srečno!